V sodobni medicini je ključno hitro in natančno odkrivanje učinkovin proti odpornim bakterijam. Slovenske raziskovalke so razvile metodološko inovacijo SIMBA za iskanje novih učinkovin v boju proti superbakterijam. Tako kot veliko drugih inovacij je tudi ta nastala naključno ob iskanju antibiotikov iz gliv. Klasične metode so počasne in ne upoštevajo vseh dejavnikov bakterijske odpornosti. Mi pa smo razvili sistem SIMBA, ki omogoča hkratno določanje protimikrobnega in protibiofilanskega delovanja. To nam omogoča hitrejše in celovitejše ugotavljanje delovanja potencialnih zdravil. Metoda je hitra, z več kot 50% nižjimi stroški in okolju prijazna, saj ne uporablja toksičnih reagentov. Zato je idealna za visokoprepustne presejalne študije, kjer so pomembni hitrost, ekonomičnost in trajnost. Razvoj SIMBA je zahteval intenzivno eksperimentalno delo, od optimizacije protokolov do analize kompleksnih podatkov. Soočali smo se tudi s pomanjkanjem kontinuitete v financiranju raziskav in z izzivi pri usklajevanju različnih strokovnih področij. Pogosto smo delo opravljali v prostem času. Metoda SIMBA, ki je že pritegnila pozornost znanstvene in farmacevtske javnosti, je patentirana in objavljena v uglednih revijah ter omogoča hitro in ciljno iskanje protibiofilmskih učinkovin. Trenutno razvijajo prototipno aplikacijo SIMBA App, ki bo avtomatizirala analizo podatkov in omogočila enostavno uporabo metode v praksi. Naš glavni cilj je širša validacija metode na različnih mikroorganizmih, vključno s tistimi, ki predstavljajo največji izziv za zdravje. Vzpostavljamo tudi sodelovanje s farmacevtskimi podjetji. Dolgoročno pa si želimo, da bi SIMBA postala zlati standard v presejalnih študijah, kar bi znatno pospešilo razvoj novih terapij. SIMBA ni le diagnostično orodje, temveč znanstveni preboj. Združuje dve ključni analizi za hitrejše odkrivanje novih zdravil in poudarja pomen interdisciplinarnega dela ter vloge raziskovalk, ki usklajujejo znanstveno kariero z materinstvom. Postavlja Slovenijo med vodilne inovatorje v boju proti superbakterijam.